Na kongresnem trgu smo danes iluzorno pokazali, kaj pomeni davčna utaja v Evropski uniji. Ta kup denarja vsako leto izgine nekam neznano kam. Prikazujemo, zakaj vse bi lahko ta denar bil uporabljen. In trdimo, da denar za druge potrebe, ki so nujne v tej naši družbi, je le prioritete je potrebno imeti veliko bolj jasno in pametno določeno, zato da bomo dosegli blaginjo za vse, ne le za tiste, ki davke utajujejo. 1000 milijard, ki vsako leto izgine v davčnih oazah, bi lahko namenili za 8 milijonov stanovanj za mlade družine. 1000 utajenih milijard evrov je 209 let financiranja slovenskega pokojninskega sistema. 1000 milijard nepobranih davkov od strani velikih podjetij je 20 tisoč univerzitetnih knjižnic. Hočemo nazaj 1000 milijard proti davčnim oazam in za pošteno obdavčitev.